Lep dober dan, draga mladina. Danes bomo govorili o tem, kako so živeli Slovenci na koncu 19. stoletja. Najprej spoznali smo, da je bila industrija zelo pomembna, da se je širila v naših krajih. Proti koncu 19. stoletja se je še okrepila, to pomeni, da so nastajale različne tovarne, železarne, premogovniki, rudniki, ki pa so bili večinoma v tuji lasti, torej tuj kapital je bil pri nas zelo pomemben, avstrijski, nemški, češki, tudi italijanski, francoski. To pomeni, da so Slovenci počasi dobivali gospodarsko oziroma finančno moč. Predvsem so si opomogli preko različnih zadrug oziroma posojilnic, hranilnic, ki so pomagale tistim revnejšim Slovencem, da so lažje preživeli. Namreč ne smemo pozabiti, da je še vedno okoli leta 1900 bilo več kot dve tretjini ljudi kmetov. Nastale so potem tudi prve slovenske delniške družbe, kot je bila Kranjska investicijska družba, ki je vlagala predvsem v proizvodnjo železa, in pa Trboveljska premogokopna družba, ki se je ukvarjala bolj z izkopavanjem premoga. Leta 1900 sta nastali prvi slovenski banki, to sta bili Ljubljanska kreditna banka in pa Jadranska banka v Trstu. V tem času so tudi železniške proge nekako povezale večje industrijske kraje v Sloveniji in veliko pomembno vlogo je igralo pristanišče v Trstu, ki je bilo del države, v kateri smo bili mi, to je bila Avstro-Ogrska takrat. Meščanstvo se je z vsem tem krepilo, Trst je bil najpomembnejše mesto, tudi največje, kjer je živelo tudi največ Slovencev. Čeprav je bilo narodnostno precej mešano, v Trstu so živeli italijansko, nemško, slovensko govoreči prebivalci, pa tudi drugih narodnosti, pa tudi v drugih slovenskih mestih je živelo kar precej Nemcev, na Primorskem tudi Italijanov. Meščani so hodili v različne kavarne, tudi gostilne, na veselice, obiskovali so gledališke predstave, koncerte in kot sem rekel, slovenski kapital se tudi postopoma krepi. Najslabše se je pa godilo slovenskemu kmetu, znašel se je v velikih težavah. Med letoma 1880 in 1914, ko se je začela prva svetovna vojna, naj bi se izselilo okoli tretjina vseh Slovencev. Torej ogromno, 300 tisoč Slovencev je šlo s trebuhom za kruhom po svetu, najprej v bližnje dežele, torej Avstrijo, Nemčijo in druge zahodnoevropske države, potem pa tudi preko luže zelo veliko v Severno Ameriko, v ZDA, tudi v Južno Ameriko. Kaj je bilo razlog za to? Predvsem majhne kmetije, ki so težko preživele, veliko prebivalcev, potem cenejše blago, tudi obrtniško, ki je prihajalo iz drugih držav. Slovenski kmet je imel tudi odkupnino za zemljiško odvezo, ki jo je plačeval, potem davki so bili kar visoki, velikokrat so tudi slabe letine in pa škodljivci prizadeli kmete. Na pomoč kmetom so prišle različne pobude, tako so ustanovili kmečke posojilnice, pobudnik je bil Mihael Vošnjak, ki je bil liberalni politik, zelo veliko vlogo pri tem pa je igral tudi Janez Evangelist Krek, ki je želel pomagati slovenskemu kmetu, bil je duhovnik in tudi profesor, ki se je zelo ukvarjal s socialnim vprašanjem. On je tudi ustanovitelj zadrug, kmečkih zadrug, ki so pomagale kmetom pri prodaji in odkupu svojih pridelkov, izdelkov, da so dobili lažje surovine, ki so jih potrebovali in predvsem ni odiral kmetov oziroma te zadruge, posojilnice, hranilnice so kmetom omogočale sposojo denarja in pa delovanje v njim dosti bolj prijaznih pogojih kot pa pri raznih oderuhih, pri katerih so si kmetje sposojali denar. Ravno te kmečke posojilnice, hranilnice, zadruge so precej omilile krizo. Vsem izseljencem, ki so v tujini ustanavljali slovenska društva in se tudi
mnogi naprej povezovali v duhu slovenstva, so na pomoč priskočili predvsem duhovniki in cerkev, ki je organizirala različna društva in pomoč, ter Rafaelova družba, ki je bila za to ustanovljena. Toliko na kratko o Slovencih na koncu 19. stoletja. Želim vam uspešen finiš šolskega leta in vas lepo, lepo pozdravljam. Srečno!